Dobar dan vsem, buongiorno a tutti. V imenu glasbene matice vam izrekam dobrodošlico tukaj na Slofestu. Kot glasbena matica smo prisotni z več dogodki, ampak danes zjutraj je dogodek namenjen predvsem recimo otrokom z glasbeno pravljico. Glasbena pravljica, ki jo je pripravila, zamislila in se skupaj Ambra Košuta, kateri bom dal sedaj na kratko besedo, da vam jo predstavi. Dunque, benvenuti allo Slofest. La Glasbena Matica è qui presente con vari avvenimenti, con vari concerti. Uno è stato già l'altra sera, il concerto di inaugurazione del Slofest. E oggi invece alle 10 abbiamo la fiaba musicale, che purtroppo a causa coronavirus non è dal vivo, ma sarà in forma video. Ma la fiaba musicale è stata preparata, ideata, arrangiata, tutto quanto dalla nostra professoressa Ambra Košuta, alla quale cedo la parola per presentarvi un momentino questa fiaba. Grazie, hvala lepa. Tudi jaz vas lepo pozdravim. Jaz sem Ambra Košuta, sem violinistka, učim violino na Glasbeni matici v Gorici. Mi è čudno, veste, govoriti po microfono. Buongiorno a tutti, io sono Ambra Košuta, sono una violinista e insegno violino presso la scuola di musica Glasbena matica Gorizia. Torej, meni v prostem času je zelo všeč tudi pisati glasbo. Nel tempo libero mi piace anche comporre musica. Pred par leti sem prišla v kontakt z eno knjigo, oziroma sem začela brati eno knjigo. To je Zaljubljeni tulipan, ki jo je napisala gospa pisateljica Bina Štampe-Žmavc. To je še živeča pisateljica, ona živi v Celju. Un paio di anni fa ho letto un libro, una favola scritta dalla scrittrice Bina Štampe-Žmavc, tuttora vive a Celje, nella città di Celje in Slovenija. Sem napisala pač za to pravljico razne parte za violino, flauto, kitaro, bobne in klavir. In to je bilo mišljeno kot gledališka predstava, to bi morali mi uprizoriti v gledališču, ampak februarja 2020 so pač prepovedali karkoli v živo, smo morali prekiniti tudi z lekcijami v živo in zato je vse pač takrat propadlo. Nel 2020 si pensava di rappresentare questa fiaba musicale nei teatri, ma a causa dell'epidemia Covid non abbiamo fatto niente perché bisognava fare tutto a distanza, anche le lezioni. Potem lansko šolsko leto pa smo se odločili, da bomo to pravljico izvedli v alternativni obliki in sicer smo vse vloge, vse parte snemali, smo poklicali tehnika Andreja Jusa, on je pač vsak inštrument posamezno snemal in potem vse te melodične linije dal skupaj. To, kar se tiče zvoka. Quindi abbiamo pensato di fare comunque questa favola musicale, ma in una maniera alternativa. E abbiamo chiamato un tecnico che ha registrato ogni singola parte, quindi il violino, la chitarra, il flauto, la batteria, il pianoforte e anche le voci, mi sono dimenticata delle voci. E quindi dopo ha messo tutte queste tracce insieme e il risultato è quello che ascolterete tra un po'. Želela samo še poudariti, kdo so bili moji pač kolegi, ki so mi pomagali pri tej pravljici. In sicer poleg mene je bila profesorica Iris Rizegari za flauto, Manuel Figeli za klavir,
Franko Reja za kitaro, Andrej Pirjevec za tukala, Mojca Milić za solopetje in zbor. Ho accennato i miei colleghi che mi hanno aiutata in questo percorso. Kar se tiče pa animacije, o tem bomo govorili po predvajanju filma. Želim vam lepo poslušanje, vi auguro una buona visione. Hvala. Grazie.
Beli tulipani, tudi cvetoči državljani, poslušajte glas klicarja, dvor premilega vladarja, doletela je nesreča. Strašna žalost, vsak dan večja, se polašča vseh dvorjanov in kraljice tulipanov, saj princeska, tulpa bela, od ljubezni bo venela. Beli princ, njen tulipan, roza nani zdaj je vdan. Poslušajte glas dvorjana, princeska je izdana, tulpa je ostala sama, ni ob njej več tulipana. Poslušajte glas dvorjana, princeska je izdana, tulpa je ostala sama, ni ob njej več tulipana. Tulipan odšel je stran, s tulpo svojih rožnih sanj. Tulipan odšel je stran, s tulpo svojih rožnih sanj. A kraljestvo vrtno joče, le kako je sploh mogoče, da princeskin tulipan je čez noč odšel drugam. Tulipan odšel je stran, s tulpo svojih rožnih sanj. Tulipan odšel je stran, s tulpo svojih rožnih sanj. Vrt se čudi, vrt se joče, le kako je sploh mogoče, da je bil princ tulipan kar takole zapeljan. Tulipan odšel je stran, s tulpo svojih rožnih sanj. Tulipan odšel je stran, s tulpo svojih rožnih sanj. Zaskrbljeni so obrazi, tulipanov kralj, kraljica, vse noči in dni so vzami, bela tulpa molči lica. Tulipan odšel je stran, s tulpo svojih rožnih sanj. Tulipan odšel je stran, s tulpo svojih rožnih sanj. Tulipan odšel je stran, s tulpo svojih rožnih sanj. Tulipan odšel je stran, s tulpo svojih rožnih sanj. Kaj naj storim, da ohranim si princesje dostojanstvo, snežno belo cvetličanstvo, ko moj princ odšel je z drugo. Tulipan odšel je stran, s tulpo svojih rožnih sanj. Tulipan odšel je stran, s tulpo svojih rožnih sanj. Tulipan odšel je stran, s tulpo svojih rožnih sanj. Tulipan odšel je stran, s tulpo svojih rožnih sanj. Tulipan odšel je stran, s tulpo svojih rožnih sanj. Tulipan odšel je stran, s tulpo svojih rožnih sanj. Tulipan odšel je stran, s tulpo svojih rožnih sanj. Tulipan odšel je stran, s tulpo svojih rožnih sanj. Tulipan. Joj, prejoj, že spet se joče, je zdravilo sploh mogoče. Joče se kraljestvo celo, da od solz bo cvetelo. Se je moglo to zgoditi? Beli tulpi znameniti, da njen beli tulipan kar odselil se je stran. Ne joči več, princeska. Žalostna sem kot cipreska, ker je princ, moj tulipan, v roza tulpo zatrapan. Sram ga bodi, ni princesa. In brez vsakega slovesa, kar se barve cveta tiče, ten za papagajske ptiče. Ne kot ti, princeska bela, že od rojstva si slovela po prelesni barve kože. Beli za kraljevske rože. Nočem biti tulpa bela, raje s princem bi cvetela, čisto rožnata kot zarja na livadi sredi barja. No, ne joči se, kraljična, lepa polt je belolična. Kraljevič spoznal bo zmoto in zapustil roza kroto. Bela sem in tako pusta. Roza barva je zapusta. Princu zdi se strašno ljuba, vredna roke in poljuba. Le počakaj, da se zguba in postane puhlolična. Taka barva ni prav mična. Naj dotlej cvetim kar sama, kakor tulpa, stara mama. Jaz umiram od ljubezni. Res, podobna je bolezni. Brž, poiščimo zdravilo, ki bi princa nam vrnilo. Kakor zvon po ujmi toče, kaj pa, če me princ več noče?
Tulpica, princeska draga, prava rošca, zmiraj zmaga. Kar pri priči razglasimo, kdor prinese nam zdravilo, ki bi princa nam vrnilo, ta dobi iz porcelana najbolj belega darilo, amočka in cvetno vilo. Naš zbor naj oznani. Vabljeni so vsi že znani in neznani državljani, da pomagajo princeski. Naj se takoj razglas obesi. Je pogled srce očesa, čuden je za čudesa, moja koža je izbrana za ljubezen tulipana. A moj princ odšel je z drugo, kot se sneg stopi z odljugo, in zdaj drugi boža kožo ljubi svojo roza rožo. Jaz pa sama in pregnana, tulpa rožnega romana, jokam tronate blazine, stran od pričave bližine, da samoten dan mi mine, listam rožnate spomine, na moj svet sneži tišina, iz osame in pelina. Ti pa sama in pregnana, tulpa rožnega romana, jokam tronate blazine, stran od pričave bližine, da samoten dan ti mine, lista z rožnate spomine, na moj svet sneži tišina, iz osame in pelina. Ti si sama, jaz sem sama, sem sama. Saj že iščemo zdravilo, no, ne jokaj tako milo. Kralju rada bi možina. Dobro torej, naj pristopi. Kaj predlagate, možina? Past, ki vredna je cekina. Ker cvetim na vrtni lopi, naj naš parko tja kaj stopi, naleti na klopco belo, kjer se rado bo bilo. Ker cveti na vrtni lopi, naj naš parko tja kaj stopi, naleti na klopco belo, kjer se rado bo bilo. Dobro, dobro, to je jasno. Vse do tukaj je prekrasno. Če odmislim majhno past, mojo bo dikavo rast. Parček tam na klopco sede, jaz pa tiho i zasede, spodem tja in spodem sem, in če še dodati smem, odbodljaju krasotica se kot slon napihne v lica, odlele naš tulipan, naj bo slona zatrapan. Odlele naš tulipan, naj bo slona zatrapan. Ni slabo, kaj praviš, kraljica? Kakor vidim je pravica prav lepo na naši strani, naj živijo tulipani, naj živijo tulipani. Vidimo, da je pravica prav lepo na naši strani, naj živijo tulipani, naj živijo tulipani. Kaj pa ti, princeska draga, kakšna ti zgleda zmaga? Nična je slabo izbrana, kaj če zbode tulipana, in če tudi zbode njo, princ ne joka bi hudo. Roža mi gladil in lica, da minila bi vročica, ko se hudo bi prešla, le še bolj bi ljubil jo. Ko se hudo bi prešlo, le še bolj bi ljubil jo. Daj ne jokaj več, princeska, žalostna je kot cipreska, sreste pokopališča, njeni voli ni zelišča.
kralju rada bit cvetača. Kaj bo dobrega cvetača? Dragi kralj, kot sen cvetača, lek ljubezni je jedača. Kot za ples zagode godec, gre ljubezen skozi želodec. Dobro govoriš, cvetača. Prava kuha svet obrača. In najboljša za soproga je ljubezenska priloga. Sveže šparoge in gobe, gosim jajčkom za obrobe. Princ pa vsak večer in dan bo bolj sit in zatrapan. Res je, prav imaš cvetača. Dobra kuha svet obrača. Če pri kuhi je vse jasno, strah me je, da je prekasno. Princ tako je zatrapan, da gotovo dan na dan je tartufe svoje ljube. Kar pozabil je obljube, ki jih davno dal je meni, zdaj princeski zapuščeni. Mon Dieu, kaj naj storimo? Kje bi našli zdravo rimo za princeskino ljubezen? Pravzaprav sem nase jezen, sploh ne najdem več besed, res pokvarjen je ta svet. Dragi kralj, zali klobuk, morda on vas reši muk. Kaj prinašaš nam, klobuček? Veličanstvo, svet je plitek, a zato poznam napitek, ki odplakne vse težave, bolnega srca in glave. Brž povej, klobuček zali, da ne bomo strahovali in noreli od ljubezni. Brez skrbi za vse bolezni in za skrivno bolj srca, raste kakšna rožica. Vrtnica, rdeč cvet maka, sledski v mleku se namaka, medni šeče poprbeli, v napitku in kopeli, so zdravila za srce, v ljubezni se odpre. Vrtnica, rdeč cvet maka, sledski v mleku se namaka, medni šeči poprbeli, v napitku in kopeli, so zdravila za srce, v ljubezni se odpre. Na široko kot nebo, brško princa gledajo, vino tulpo zapuščeno, pač poljubijo kot ženo. Na široko kot nebo, brško princa gledajo, belo tulpo zapuščeno, spet poljubijo kot ženo. Vrtnica, rdeč cvet maka, sledki v mleku se namaka, medni šeči poprbeli, v napitku in kopeli. Piše grlo posladka, če ko piješ vse do dna. Dragi očka, že mogoče, a princ ljubi kogar hoče, tak napitek in kopel je nam od dvoriz nasev. Se v njem kopaš, naj se pije, do veka moj princ zavija, prime mene za roko, ali še bolj ljubim jo. Prime tulpo za roko, ali še bolj ljubim jo. Vrtnica, rdeč cvet maka, sledski v mleku se namaka, medni šeči poprbeli, v napitku in kopeli, so zdravila za srce, v ljubezni se odpre. Ne verjamem v napitek, tudi če v njem odlitek plava mojega srca, princa nič ne omehča. Prav imaš, princesa moja, modra je beseda tvoja, res ne vem, kaj naj dodam, princ je pač odšel drugam. Pravkar je na dvor prispela, k kralju zdaj hiti omela. Veličanstvo dovolite, da odkrijem karte skrite,
ker je princ zaljubljen drugo, tisto drugo spravim drugo. Kakor sem omela bela, prav za vse bom poskrbela. Zunaj beli sadeži, noter črni madeži, bele jagode zorin, hranim jih do poznih zim. Kogar njih okus premami, se nikoli več ne zdrami. Se nikoli več ne zdrami. Čekaj, vem, je to umor, ali pa sem čisto nor. Dragi kralj, umor nesreča, sreča je pač opotiča. Ena jagodka preveč, pa je roza tulpa preč. Pa je roza tulpa preč. Hvala ti, omela, mila, vendar jaz ne bom morila, če princ ljubil ne mene in moj cvet samo ti vene. Princ bil svoji duši strti, ljubil drugo še po smrti. Princ bil svoji duši strti, ljubil drugo še po smrti. Kakor sem omela bela, meni skrita sta dva dela. Eden mlad ljubeč in srečen, drugi žal strupen nesrečen. Drugi žal strupen nesrečen. Če pretehta srečna stran, okrasim poročni dan. Če odtehtam na nemilo, ni srca, ki bi še bilo. Ni srca, ki bi še bilo. Sem častilka lepe flore in ne moram nočne more, ki temno obarva sanje ter žalobne rože žanje. Veš, ljubezen ne zbledi, če ji smrt zapre oči. Veš, ljubezen ne zbledi, če ji smrt zapre oči. Zanjo kraljevit življenje bi spremenil hrepenenje. Hvala ti, omela, mila, vendar jaz ne bom morila. Jasno, to bi bil umor. Ti, omela, pa vkor takoj dobiš za grdo misel. Kralju se priklanja Pehtran. Upam, da na svet bo tehten. Kaj svetuješ, dragi Pehtran? Če mi tukaj dovolijo, bi predlagal alkimijo, da pomoremo princeski z amuleti in obeski. Tukaj le imam pri roki rdeči zmajev amulet, narejen iz zmajskih pet. Rdeči zmajev amulet, narejen iz zmajskih pet. Ta nazaj povrne vse, kar odteklo je drugam. In ker se na to spoznam, garantiram za uspeh. Princ povrne se nazaj. Že mogoče, dragi Pehtran, a če vse lepo pretehtam, se mi zdi, gre za prevaro in čarovniško utvaro. Morda res, princeska modra, vendar misel ni prav bodra. Kaj bi jok iskal v očeh, ko mi z usti gre na smeh? Prav mogoče, dragi Pehtran, a odgovor ni pretehtan. Kaj bi tulpi čarovnija, vsi uroki alkimija, ko pa princ me več ne ljubi in ljubezen daje drugi. Hočem, da mi sam in trezen podari svojo ljubezen in zaljubljen in prevzet spet poljublja moj portret. A, saj vem, da so le sanje, bolje, da pozabim nanje. Princu zame ni več mar, roza tulpi zdaj je par. Jaz pa sama in pregnana, tulpa rožnega romana, jokam tronate blazine, stran od prinčeve bližine, da samoten dan mi mine, listam rožnate spomine, na moj cvet sneži tišina, iz osame in pelina.
Veličanstvi, dober dan. Glejte, modri tulipan, dragocenost brez primere, v polnem cvetju, nasmejan, da polepša nam večere. Le odkot prišel je k nam? Upam, da ne bo zamire, če te vprašam, državljan. Si prišel sem k nam z namenom? Daj, predstavi se z imenom, da izvemo vsaj, kdo si, če si zažel s poti. Princ sem, modri tulipan, v modrem vrtu zasejan. Veličanstvi, dovolite, moje karte so odkrite. Dobrodošel v naši sredi, v beli tulipanski gredi. Kaj te je odgnalo od doma? Po pravici, vaš razglas, menda žalost je pri vas? O, huda, da ji ni zdravila, če nam ne pomaga vila. Kakšna dobrosrčna mila. Vse, odkar je princ šel z drugo, tulpa joka nad izgubo. Komaj še spregovori od obupa in skrbi. In ne najdemo zdravila, čarovnije ne blažila, za ljubezni hudo rano. Še princeskino ubrano petje je postalo slano od prelitih solz in jada. Princ je vse, kar ima rada. Ko poslušam njeno petje, v njem je zima, ne poletje. Jaz pa sama in pregnana, tulpa rožnega romana, jokam tronate blazine, stran od prinčeve bližine, da samoten dan mi mine, listam rožnate spomine, na moj cvet sneži tišina, iz osame in pelina. Kakšna čudovita pesem, glas lahak, skoraj peresen in čarobna žalost v njej, ljubim jo še bolj kot prej. Ljubite to pesem žalno? Ljubim njo in njeno pesem, njen obrazek lep in resen. Malo prej sem skoraj upal, da prinašate zdravilo. Milo se mi je storilo ob misli, da lahko z njim pozdravili bi njo, ki tako zelo žaluje, da ves vrt z njo obupuje. Saj prinaša mi zdravilo, tako, da bo obudilo v življenje tudi smrt in v kleti rožni vrt. Vedel sem, da ni zaman tukaj modri tulipan. Kaj predlagate, napitek, črnozel, čarobni svitek, ki prebuja iz norosti, daljnih vzhodnih rož modrosti, da se beli tulipan vrne k tulpi ves skesan? Nič od takega, veličanstvo, dovolite, svetličanstvo. Ljubim jo in ni me sram, da priznam to njej in vam. Torej vaš lek je ljubezen? Veličanstvo, nisem jezen, če se lek zdi nenavaden. Zame dan se zdi pomladen zmeraj, kadar vidim jo. Ljubim jo in to priznam, kot sem modri tulipan. Ah, prelep je danes dan. Tvoj obrazek nasmejan. Kaj pomeni naj, princeska? Da mi všeč je ta pričeska tvoja, modri tulipan. Naj kar beli tulipan ljubi tulpo svojih sanj. Nič več mar mi ni za to. Naj verjamem, sem bolan, kakšen nenavaden dan. Saj princeska se smehlja in zaljubljeno kramlja s princem modrim tulipanom. Kakšen lep zaljubljen dan, hvala modri tulipan. Kakšen lep zaljubljen dan, hvala modri tulipan. Rešil si kraljestvo celo in ozdravil tulpo belo. Samo se smehlja srce, ko te ljubim, ljubiš me. Samo se smehlja srce, ko me ljubiš, ljubim te. Zdaj je znova nasmejana, tulpa iz rožnega romana.
Najlepša hvala. Danes imamo to čast, da je prišla nas obiskat ilustratorka tega projekta, slikarka Sandra Krasnič-Kump. Hvala, Sandra, da si prišla. Najprej te bi želela vprašati, če si že kdaj sodelovala pri takem projektu, takem tehnično-računalniški animaciji tvojih slik. Si že kdaj? Ne, to je moje prvo sodelovanje te vrste in moram reči, da mi je bilo zelo všeč. Še posebno, ker si nisem mogla najprej predstavljati, kakšen bo končni izdelek in je bilo moj prvi ogled tega risanega filma resnično pravo presenečenje, tudi zaradi izredno dobre animacije in upam, da bom še lahko sodelovala pri takšnih projektih. Eno stvar me zelo zanima, ko rišeš, če uporabljaš računalniško opremo ali pa klasično pač na listu, kako ti to rišeš? Torej, rišem na papir, nisem še nikoli uporabljala grafične tablice za računalnik, me pa zelo zanima, kakšno je delo z njo in bi rada poskusila. Vsekakor mislim, da tudi če bi delala na računalnik, bi še naprej uporabljala papir ali kakšno drugo fizično podlago za risanje in slikanje. Sedaj pa je vprašanje, če kdaj kaj pogrešiš, kaj se zgodi? Mislim, se je že zgodilo, da si mogla vreči kaj v smeti? Se zgodi, vedno se zgodi, da človek kaj naredi in potem mu ni všeč. Torej, ne pogosto sicer, da pa se temu izognem, običajno naredim nekaj skic in se potem na osnovi tiste, ki se mi zdi najboljša, odločim za nadaljne delo. Torej, dosti se mi pa tudi zgodi, recimo, da mi kakšna stvar ni posebno všeč, ampak jo odložim in potem nadaljujem kdaj kasneje. Ko študentka sem pa prebarvala 2 platni, da sem se izognila temu, da bi vrgla stran material, ki je bil drag za študenta. Sedaj pa te vprašam v zvezi z zaljubljenim tulipanom, kako to, da si se odločila dati človeško obliko vsem tem rožam? Torej, najprej sem naredila skico rastlin z potezami, očmi, nosom in usti, ampak mi ni bilo preveč všeč in potem sem se odločila, da dam tem osebam človeško podobo, tudi zato, ker je prišlo do predloga, da naj bi imele vsaj rahle poteze, vsaj rahlo podobnost z tistimi, ki jim bodo dali potem glas. In je bila to za moje pojme najboljša odločitev. Poleg tega tudi je temu botrovalo tudi to, da zelo rada rišem človeške figure in tudi lepa, posebno še kraljevska cvetlična oblačila, ker imam poleg tega, da rada rišem, tudi zelo rada rože. Meni je bilo zelo všeč, ker si naredila like zelo podobne tem pevkam, ki so potem to odpele, zato je bilo čudovito. Še eno vprašanje, kar se tiče pa ozadja. Če pri ozadju si se zgledovala po kakšni posebni sliki ali po kakšnem posebnem slikarju, kako si to pač si domislila? Ne, nisem se zgledovala prav nikomer. Risala sem na osnovi mojih idej, kako naj bi ti ambienti izgledali v svetu tulipanov. Edino, kar se tiče kraljeve oziroma prestolne dvorane, sem potem ugotovila, moja ideja je bila, da morata biti 2 prestola seveda, ampak ko sem si ogledovala različne fotografije prestolnih dvoran, palač po Evropi, sem ugotovila, da ima samo prestolna dvorana kraljeve palače v Madridu 2 prestola, drugače je vedno eden sam. Izredno zanimivo, tega nisem niti jaz vedela. Lepo se ti zahvalim, da si prišla sem, mislim, v tem jutru, sem na to predstavu.
Jaz se vam zahvalim vsem vam, da ste bili tukaj prisotni. Samo še eno stvar, pač Sandra je narisala vse te like, animiral pa jih je Aleš Vodopivec. Želim vam lep dan, lepo jutro naprej in se pač še vidimo. Hvala lepa. Ja. Seveda se tudi v imenu celotne, glasbene matice zahvaljujem predvsem Ambri, ki je dala pobudo, ki je vse to pripravila, vse to naredila. Ni bilo malo dela, ogromno dela je bilo pri tej stvari in seveda se tudi zahvaljujem gospe Sandri, ki je zares zelo lepo oblikovala in sem tudi zadovoljen, izredno zadovoljen, da je bila tudi danes z nami, da smo jo lahko tudi videli oziroma da ste jo lahko videli in spoznali. Dunque, a nome della Glasbena ringrazio soprattutto la professoressa Ambra Cossutta, che è stata l'ideatrice di questa favola musicale, ci ha messo tanto impegno, tanto lavoro, quasi 2 anni di lavoro, anche se con qualche pausa in mezzo, causa Covid, ma 2 anni di lavoro e penso che questo risultato sia molto valido. E ringrazio logicamente anche la signora Sandra, anzi le faccio anche complimenti per tutti quei disegni e tutte quelle animazioni che ha fatto e preparato, che è stata veramente una cosa favolosa. Almeno siamo una scuola di musica, perciò logicamente non è la nostra attività principale organizzare una favola così in video, perciò tanti complimenti a tutti e ringrazio anche tutti gli insegnanti che hanno collaborato e soprattutto anche gli allievi che sono stati veramente disponibilissimi. Grazie a voi per la presenza e spero che vi sia piaciuto. Hvala lepa vsem in lepo nadaljevanje dneva še. Hvala.